Zakaj se borita? Zato, ker je edini našo stik z ljudmi in znajiti z ljudmi. Ker je preprosto najboljši. Jaz sem pa v teh letih dobil lepe spomine od njega in sigurno bom njega volil. Za Boruta zato, ker verjamem, da bo predsednik vseh Slovencev. Iskreno pove vse. Ker je car. Zato, ker je eden izmed redkih politikov, ki ga še niso jeli z roko umeliti. Pa sve zato, ko je uredni človek, pošten človek, nema kaj druge reči. Borut, tvoj glas je boj. Zato, ker je najboljši. Ker je edina možnost. Znam ta narod najbolj povezati in to je tisto, kar v teh najtežjih trenutkih tudi rabimo. Ker ve, da oblast pripada ljudstvu. Je edini politik, ki še nikaj ukradi. Zato, ker je eden redki še poštenih politikov Slovenije. Jaz bom za Boruta glasoval, zato, ker je bilo delitev dovolj, ker potrebujemo povezano politiko, ker ni bistveno, kdo je na levi, kdo je na desni, ampak kdo ima najboljše ideje in kako bomo Slovenijo dvignili iz krize med zmagovalci. Borut je zmagovalec in za zmagovalcem bomo stali tudi mi.